Katarina Lijo in izjemna predstava, vendarle točka je zmanjkala, oziroma dve točki za zmago in lahko rečemo neko presenečenje. Kaj lahko pravite o sami tekmi? Danes igrale fenomenalno, kar se meni tiče celotne ekipe, da na maksimum od sebe. Punce so res berale od prve minute do zadnje, pa mogoče deli podaljški, da niso bili nam na kožu opisani, ker smo se vseeno izčrpali tekom tekme. Kljub temu ste se po zaostanku 8 točk vrnili v serijo 6 oziroma 7 nič. A ste verjeli tiste 2 minute in pol pred koncem, ko ste zaostajali v ta preobrat? Ja, sigurno. Ne očekujemo sredi tekme. Razlika ne pomeni nič. Ne. Gremo na borbo do konca, pa 8-8 ni važno. Proti Celju ste vedno izredno motivirani in strelsko razpoloženi. Tudi danes ni zato v strelski učinek. Čemu tako? Ne vem, tega enostavno ne smem pojasniti. Sedaj igrate na dveh frontah. Igrate državno prvenstvo, mednarodno žensko regionalno ligo. Je težko usklajevati tekme, nov ritem, prej ena tekma, sedaj dve tekme na teden? Ja, se kar pozna, je precej naporno. Iz srede in sobote. Ampak tako pač je, na to se moramo navaditi, bomo pač treninge prilagodili temu ritmu in upam, da bomo zdržali do konca sezone brez poškodbe. Kaj lahko pričakujemo od ekipe AMA-ja v tej sezoni? Ja, mi računamo sigurno na finale pokala pa finale državnega prvenstva, zdaj, kar se tiče te jednostke lige, pa tudi čim boljši odpor ostalim ekipom pa pokazati svoje. V tem hipu imate nekaj težav s poškodbami?